dobar dan. A eto pet ja. Ja kad napravi, izvolite. Skrojčujem. Po tem novem sistemu se točke od petega razreda naprej seštevajo. Če imaš slovenščino, matematiko in angleščino 5, je to 15 točk. V sedmem je to 30, v osmem pa 45 točk. Za odličen uspeh še dodatnih 5 točk. In srednje šole zahtevajo točke. Mi nismo prav nobena izjema. Posod v Evropi gredo šolski sistemi v to smer. Tu ni šale. Seštevek točke tisti, ki pomeni vstop ali ne vstop.